Lepo pozdravljeni. Miro Cerar odhaja iz SMC, saj mu minuli konec tedna ni uspelo zanetiti upora znotraj stranke proti predsedniku Zdravku Počivavšku in to po tistem, ko mu je dal predsednik SMC-ja vedeti, da ga ne bo predlagal za predsednika državnega zbora. Kot kaže, je nekdani predsednik in soustanovitelj stranke ostal v njej brez moči, zato se je odločil za izstop. Še vedno pa ni znano, ali bo ostal poslanec državnega zbora, vendar vse kaže, da poslanskega mesta ne bo obdržal in bo to ostalo Janiju Möderndorferju, da bo lahko še naprej vodil komisijo za obračun za Slovensko demokratsko stranko. Do Cerarjeve odločitve je prišlo po vstopu SMC v koalicijo z Janezom Janšo. Kot je v izjavi pojasnil Cerar, naj stranka ne bi bila več verodostojna v uresničevanju svojih ustanovnih vrednot, ker njeno vodstvo ne vidi več dlje od samih sebe, niti do članov, kaj šele do volivcev. Prav tako Cerar, ki je bil od zadnjega kongresa častni predsednik SMC, ocenjuje, da so strankini poslanci pozabili ne le, kdo jih je povabil k skupnemu projektu, ampak predvsem, kdo jih je izvolil. Tako jih poziva, naj začnejo misliti svojo glavo. Kot je spomnil, je stranki posvetil 6 let svojega življenja in zanjo zastavil svoje ime. Poudaril je, da je SMC somišljeniki ustanovil zato, da delajo dobro za Slovenijo. Varujejo socialno-liberalne vrednote in vladavino prava. Izstop Mira Cerarja iz SMC bi bil potreben in nujen že po volitvah leta 2014, pa so sporočili iz Dobre države in dodali, da je bilo že po volitvah leta 2014 jasno, da je prav omenjeni predsednik stranke skrenil z osnovnih usmeritev. To so boj proti korupciji, interesnim skupinam in zlorabi oblasti. Zaradi navedenega je okoli ustanovnih članov SMC dr. Bojana Dobovška in Petra Jamnikarja nastala nova stranka Dobra država. Da bo njegova stranka v prihajajočem mandatu aktivna opozicijska stranka, pa je danes spregovoril predsednik SD-ja Dejan Židan. Na druge opozicijske stranke je tudi naslovil pismo o tem. Mi se moramo zavedati, da naloga opozicije je nadzor vladajočih, prav tako pa tudi pripravljati boljše alternativne rešitve. In na nek način tudi pokazati ljudem, da po naslednjih volitvah smo sposobni skupaj sodelovati v dobro Slovenije. To, kar bi socialni demokrati radi naredili, je, da v 2 letih se naučimo nove opozicijske stranke, če bo prišlo do desne vlade, med sabo sodelovati na takšen način, da bo več zaupanja, pa tudi zmožnost komunikacije in koordinacije. To ni pomembno, kdo šef ali ni šef. Če dovolj je, da se predsedniki strank občasno dobimo povsem enakopravno, da naše poslanske skupine pomembne predloge v državnem zboru včasih vložijo skupaj, tudi kakšno akcijo skupaj izpeljajo in to je tisto, kar tudi mi mislimo, da naše volivke in volivci želijo. Dobili boste malo kasneje tudi dopis, ki je šel do 3 ostalih strank. Kakšna oblika koordinacije bo stvar dogovora? Mogoče bodo tudi ostale 3 stranke povedale, da to vrstne koordinacije ne želijo. V tem primeru bomo mi ponovno iz meseca v mesec dokazovali, da opozicija kljub vsemu mora sodelovati. Mogoče bo koordinacija samo tole, da si bomo izmenjevali stališča, da se enkrat mesečno, enkrat na 2 meseca sestali in se pogovorili. Mogoče bo koordinacija karkoli drugega. V tem trenutku to prehitro govorite. Pomembno pa je, da nastavimo neki novi proces. Zakaj ravno danes? Zato, ker jutri pričakujemo, velika vrednost je, da Slovenija dobi novega mandatarja in sedaj je čas, da se ti boji med strankami nove opozicije nekoliko potisnejo v ozadje in da iščemo način, kako bolje sodelovati. V Nikelsdorfu na avstrijsko-mađarski meji sta se danes sestala notranja ministra Avstrije in Mađarske, Karel Nehammer in Sandor Pinter. Obe državi sta poudarili, da nameravata skupno nastopiti v boju proti nezakonitim poskusom prečkanja meje. Avstrijski minister je po pogovorih napovedal, da namerava Avstrijo, Grčijo in druge zaradi nezakonitih migracij prizadete države na Balkanu podpreti kadrovsko, materialno in finančno. Dodal je, da so avstrijske oblasti sedaj bolje pripravljene na morebitni nov migrantski val kot leta 2015. Podrobneje o konkretnih načrtih
načrtih pa je Nehammer ni želel govoriti, da migranti tega ne bi izkoristili. Mađarski notranji minister je poudaril, da se bo vsak poskus nezakonitega prečkanja meje končal v centru, v katerem bodo preverjali upravičenost do azila. V teh prehodnih conah bomo pregledali, ali je kdo upravičen do mednarodne zaščite ali ne, ali je zdrav ali ne, je dodal. Glede sporočila turškega predsednika Recepa Tayyipa Erdogana, da Turčija sirskih beguncev ne bo več zadrževala pred nadaljno potjo v Evropo, pa je avstrijski notranji minister menil, da bi morala Turčija spoštovati dogovor z Evropsko unijo. Evropska unija, Avstrija in Mađarska se ne bodo pustile izsiljevati, je dodal avstrijski notranji minister, ki je sicer danes na mađarskemu kolegu Pinterju simbolično posredoval skupino policistov in policist, ki bodo delovali na mađarsko-srbski meji. 19 pripadnikom naj bi sledila še dva policijska vodnika s službenim psom. Predsednik republike Borut Pahor pa je danes na delovnem srečanju sprejel avstrijsko poslanko koroško slovenko Olgo Voglauer iz vrst avstrijskih zelenih. V luči aktualnih dogajanj sta govorila o potrebi po skupnem urejanju zahodno-balkanske migracijske poti, tako na evropski kot regionalni ravni. Vodilna SDS je na našem četrtem zaporednem tedenskem merjenju zabeležila največjo prednost pred zasledovalko. LMŠ doslej. Bolje kot na prvem merjenju po odstopu Marjana Šarca so se med vsemi volivci odrezale še SD, Desus, Nova Slovenija, SMC, SNS, Pirati ter SLS plus Nova SLS, ki je med neparlamentarnimi strankami še najbližje vstopu v državni zbor. Slabši rezultat po enem mesecu beležijo v Levici, SAB in seveda LMŠ. Delež SD je narasel za tretjino, približno toliko pa je med popolnoma odločenimi glede volilne udeležbe in odločitve zrasla tudi podpora vodilni SDS. Podpora Desus je stabilna in nad parlamentarnim pragom skozi vsa merjenja po odstopu vlade. Stranki LMŠ ni uspelo javnosti prodati svojo interpretacijo padca te koalicije, tudi seveda zaradi razburjenja ostalih partnerjev, ki so vso krivdo zvalili na Marjana Šarca, in zato je razumljivo, da se podpora javnega mnenja nagiba k tistemu, ki bo zagotovil stabilnost v prihodnje, in to je SDS tremi partnerji. Kar se tiče stranke SAB, zadnji teden je bilo kar nekaj zgodb negativnih povezanih z resorjem, ki ga vodi Alenka Bratušek, vezano tudi na dva TDK. Kar se tiče Levice, gre pa mogoče tudi za nek začasen nihljaj, ima Seglih neko stabilno volilno telo in mislim, da bodo imeli socialni demokrati še veliko težav v tem boju v radikalno levem kotu političnega prostora. Vsekakor se bo pa verjetno v naslednjih dveh letih politični prostor nekako na novo postavljal glede na nove razmere, še posebej, če bo vlada dobro delala, če bo imela rezultate, zna priti kar do velikih sprememb na celotnem političnem polju. Za našo državo je po besedah predsednika Združenja delodajalcev Slovenije Marjana Trobiša najboljša rešitev, da čim prej dobi novo vlado. Saj trenutne razmere ne dovoljujejo životarjenja z nekakšno prehodno vlado, ki ne bi mogla sprejeti nobene prave odločitve. Koalicijska pogodba štirih strank po njegovem vsebuje nekaj zelo pomembnih elementov. O kombinaciji političnih strank v prihajajoči vladi Trobiš pravi, da mediji v javnosti ustvarjajo vtis, da gre za desno-sredinsko vlado, a bi tisto, kar je sam doslej uspel razbrati iz koalicijske pogodbe, lahko bilo pridobitev za vse. Med področji, kjer so najbolj nujni ukrepi, je na prvo mesto postavil zdravstvo. Za delodajalce je po njegovih besedah zelo pomembno, da zaposleni okrevajo hitreje. Očitno pa je, da zdravstveni sistem šepa. Tudi delovna zakonodaja v Sloveniji že precej časa ni korenito spremenjena, zato bi morali po njegovem mnenju poskrbeti za to, da se čim bolj približamo dokaznim ureditvam v nekaterih evropskih državah. Ob tem je napovedal, da bodo to, kakšni bodo končni predlogi vladne strani, zagotovo preverili tudi v delodajalskih združenjih, pri tem pa bodo poskušali prispevati k temu, da skupaj najdejo najboljše možne rešitve.
Nad Evropo je več ciklonskih območij. Nova vremenska fronta se prek severnega Sredozemlja bliža Sloveniji. Pred njo k nam od jugozahoda priteka razmeroma topel in vlažen zrak. Poglejmo, kakšno vreme nam prinaša. Popoldne bo večinoma oblačno, nekaj sonca bo sprva še na vzhodu. Predvsem v zahodnih krajih bo deževalo. Zvečer se bodo padavine na zahodu okrepile in ponoči razširile nad večji del Slovenije. Na zahodu so možne tudi nevihte. Meja sneženja bo na nadmorski višini okoli 1300 metrov, na severovzhodu pa tudi nižje. Jutri bo pretežno oblačno, pojavljale se bodo krajevne padavine deloma plohe. Ponekod bo zapihal severni veter. V sredo bo spremenljivo oblačno, padavine bodo zjutraj ponehale, popoldne se bo jasnilo. Na Primorskem bo zapihala šibka do zmerna burja. Tudi v četrtek bo suho vreme. Hvala za pozornost, draga gledalke, spoštovani gledalci, ostanite v naši družbi in predvsem preživite prijetno popoldne.